Ksaver Meško ob tihih večerih. Moji duši so dragi tihi in mirni večeri. Temne in barvne večere duša vzljubi pač za nekaj trenutkov, a ta ljubav se spremeni kmalu v strah in grozo. Hrušč viharnih večerov zaduši v duši njene lastne glasove. Naša duša le posluša, se čudi, trepeta, a za lastne misli nima ne časa ne prostora. Ljubši so mi večeri z mehkim mirom in z sanjavo melanholijo. Večeri, ki lega ob njih dan k pokoju, vdano in brez boja z jasno belo nočjo. Večeri, ki odpirajo ob njih angelci božji na azurnem svodju, nebesnem polagoma svetla očesca in zro napol radovedno, napol zadovoljno na zemske nižave. Ne da bi jim zakril vsak him, teman oblak, divni razgled po vsemiru. Nad celom plava mir, polni hiše, kjer se zbirajo trudne družine, mir dehti s travniko ob vasi, mir plove nad polji in gozdovi, vsa širna priroda je pogreznjena v globok, sanjav mir. Ob takih tihih in mirnih večerih, ko v prirodi božji skoraj ni slišati zvoka, ki bi motil misli naših duš, te rade govore same seboj. Ob takih večerih se razgrne često pred nami naše življenja, kakor širna, na vse strani pregledna plan. Podobe in prizori vstajajo iz globine duše. Pred nami oživi naša mrtva mladost. Bude se nam spomini na jasne in na temne in težke dni in spomini na nekdanji enako mirne, enako tihe večere. A s takimi mirnimi in tihimi večeri so v zvezi čestokrat prav burni in veliki odlomki našega življenja. Nocoj je tak tih in miren večer in pred dušo mi vstajajo razni nekdanji tihi večeri. Dolga vrsta od prvih mladostnih let in sem kaj do danes, ko uživam tak tih večer v tujini. Mislil sem o mnogih, da sem jih pozabil že davno. A glej, nocoj se oživljajo spet. Čutim, da so mi zapisani navzlic mnogim letom, še jasno in ostro v spomin, določno in globoko, kakor bi bili začrtani z iglo v papir. Briši in briši, ne izbrišeš jih nikoli. Dokaj let je že tega?
Tih večer je bil, pravzaprav že noč. Ko sem se prebudil, v sobi je bilo jasno, skoraj kakor ob dnevu. Bila je polna luna in skozi visoka, nezastrta okna je lila v sobo mesečina v mirnih, a velikih valovih. Zazdelo se mi je v prvem hipu, da greje izbo z mlačno toploto. Od okna pri mizi je padal lunin soj ravno čez gornji del postelje. Ob vzglavju je sedel nekdo in je naslanjal glavo ob blazino malone tik moje glave. Tiho in oprezno sem se dvignil, malce ter zagledal v obraz žene, ki jo je premagala utrujenost, da je sede zadremala za hip. Moja mati je bila. A obraz se je spremenil zelo od začetka moje bolezni sem. Lica so bila obledela in izmučena. Brada se je zaostrila in v mesečini sem videl jasno, da ji prerezujejo čelo gube. Poprej jih nisem opazil nikdar. Sloneč na roki sem zrl dolgo v shujšan obraz mamičin. Niti dihati si nisem upal prav, boječ se, da jo predramim in prestrašim. V duši pa mi je vstajala polagoma težka in bolestna misel. Tvoja bolezen je učrtala čelo materinemu te gube. V skrbi in v strahu, da te izgubi, je ostarelo lice. Šele zdaj sem se zavedal docela, da sem bil bolan. Trudil sem se, da se domislim vse te bolezni, da preračunim, kako dolgo je trajala, koliko noči je prebledela mamica ob moji postelji. A spominjal sem se le, kako sem legel neko popoldne. V prihodnji noči mi je bilo zelo vroče in v glavi sem čutil pekoče bolečine. Dozdeva se mi, da sem prosil mamico, naj me nese od tod. Kam sem hotel, ne pomnim več. Potem pa je legla neprodirna noč na moje misli. In zdaj, ob tihem, luno jasnem večeru, sem se prebudil. V glavi sem čutil še nekaj težkega, v ušesih mi je šumelo, oči so bile trudne in vse telo me je bolelo. Kakor bi bil padel iz visočine na trdo zemljo. Spoznal sem jasno, da sem bil že na pragu med življenjem in med večnostjo. A ta večer sem se zbudil k novemu življenju. Nov dan mi je zasijal ob tihem večeru. In prvi obraz, ki ga gledam pred seboj, po tem prebujenju, po tej vrnitvi k življenju, je najdražji mi obraz. In glej, govori mi jasno o večerih in nočeh, ki jih je prečula revica v boli in v obupu ob moji postelji. Koliko vzdihov se je izvilo iz srca, vse te dolge noči. Koliko je molitev
je pošiljala njena duša k Bogu v spravni dar in v dragoceno odkupnino zame. Koliko solza so potočile njene oči. Od teh solza in od mnogih prečutih noči oslabele in izmučene so se sklenile zdaj, ob tem tihem večeru, ko sem odprl jaz svoje. Tiho sem sklonil glavo nad njeno roko, počivajočo na odeju. Poljubil sem jo žarko, iz očesa mi je privrela solza ljubezni in hvaležnosti in je kanila na koščeno roko, mamica. Planila je pokonci, kriknila je. A takoj se je zrušila spet na stol, njene roke so se oklenile mojega vratu, pritisnila je obledelo lice k mojemu in je zaihtela na glas. Plakala sva skupno, solze veselja, hvaležnosti in ljubezni so bile to. Okoli naju in tam zunaj v prirodi Božji je sanjal tih in miren večer. Težko je pozabiti takih večerov in čestokrat se oživljajo iznova. Vsakih 100 let se odpre ob tihem večeru čudoviti cvet aloin. Vsakih 100 let po prirodi ob tihem večeru v skriti puščavi bajni ptič Feniks. Vsakih 100 let bi našel človek nemara zvestega prijatelja. A ni sojeno vsakemu, da vidi cvet aloin. In koliko jih je, ki so videli Feniksa, dvigajočega se v veličastnem poletu proti sončni obli. Malo jih je, ki najdejo zvestega prijatelja. Enega sem imel v življenju. Ob tihih večerih sva posedala, večkrat brez dela, v sobici. Sobice, ki sva stanovala v njih, so bile navadno tesne, mračne in vlažne. A duši najini sta bili bogati in najini srci sta hranili zaklade najlepših biserov. Ob takih tihih večerih sva dvigala čudovito bogatstvo najinih duš. Biseri najinih src so lesketali v najinih besedah, proniknjenih od velikih idej in ožarjenih od svetlih idealov. Čestokrat sva šla po napornem dnevu, delu ob tihih večerih iz mesta. Zunaj, v prosti, neomejeni prirodi, so se nama širili duši prosto. Zazibale sta se nama v sladke sanje o srečni prihodnosti.
kovala sva smele in čudovito lepe naklepe za življenje. Mogočne, blesteče zgradbe so se dvigovale pred nama. Snovala sva jih v tihih mislih in v besedah, izgovorjenih na pol zamolčanih. A prepričana sva bila, da jih res postaviva o svojem času. Vse te lepe, veličastne zgradbe, gigantskih moči sva čutila v sebi in dozdevalo se nama je, da je treba le še počakati nekega velikega dne in tedaj izgovoriva vsemogočo ustvarjajočo besedo. Fiat. In vse, o čemer sanjariva zdaj, postane v hipu krasna resničnost. In najini duši sta nama zahrepeneli nemirno in vroče po tem velikem dnevu. Nekega večera sva šetala po polju za mestom. Na zemljo je padal mrak, kakor bi tresel kdo droben prah po vzduhu. Mesto je ležalo pred nama kakor velik, storelglav moloh, ki se je nasitil ravnokar človeške krvi in je legel, da se odpočije. Polje je bilo že rosno. Za nama se je vila v travi jasno začrtana pot. Bil je maj, vse zeleno, vse mlado je bilo okoli naju in zdelo se je, da kipi iz njiv, iz travnikov, iz vse prirode močno in toplo življenje. Tiho sva stopala drug ob drugem. Prijatelj je zrl tja po njivah in travnikih, zamišljeno in pozorno, kakor bi nekoga iskal. Vse povsod življenje, a po mojih stopinjah sledi smrt. Izpregovoril je nenadoma in čudno, da me je presenetilo in pretreslo. Vdajaš se spet pesimizmu. Zakaj? Nasmehnil se je trpko in bolestno. Pesimizem in optimizem in idealizem in realizem in vse drugo so zame le še pojmi brez vse konkretnosti in realnosti. Vse, o čemer sva sanjarila še pred letom, pred pol leta, pred meseci, nima zame nikakve veljave in vrednosti več. Jaz se uresničim od vseh svojih naklepov nikoli nobenega. Ničesar ne sezidam nikoli. Še ono malo temelja, ki sem ga sezidal do danes, se zruši kmalu. Ne ugovarjaj, zame je zdaj vse brez pomena, ker je vse samo dozdevno in neresnično. Resnične so le prevare življenja in smrt. Sklonil sem glavo in sem stopal nem ob njem. Vedel sem, da bi bili zaman vsi ugovori, brez sadu in brez koristi vse tolažilne besede. Prijatelj je čutil določno, da nosi smrtno kal v sebi. Postal je in se je zagledal v nebo. Kako krasno, kako veličastno. Ali se spominjaš mladega kneza Andreja Bolkonskega
iz vojne in miru, ko leži ranjen na bojnem polju, visoko nad njim se boči nebo, zabrisano in neizmirno visoko, in po njem plovejo oblaki. Andrej gleda to nebo in že napol nezavesten, vsled rane na glavi se čudi, da še ni opazil do zdaj nikoli tega neba in teh oblakov, ki plavajo po neskončnem azuru tako tiho, tako mirno, čisto drugače, kakor je hitel on in Francozi. Gleda in se čudi in vse se mu zazdi majhno in neznatno in brezpomembno v primeri z veličastvom neba in neskončnosti in večnosti. On sam, vse njegove skrbi, vsa ljubezen, veliki Napoleon in grozna vojska, ves svet in vse življenje, vse brez pomena, le eno čuti, da ni ravnal prav, ker se ni oziral nikoli v neskončno nebo. Dozdeva se mi, da je mislil knez tisti hip, misli stoterih in stotisočerih, tudi moje misli. Vzel je klobuk razglavo in si je z rutico otrl čelo, ki je bilo potno navzlic mlačnemu zraku. Da, na to neizmirnost, na to veličastvo pozabi človek tako rad in tako čestokrat na ono, kar je on stran te neizmirnosti. In na smrt misli tako malo. A glej, kamorkoli se ozrem okoli sebe, povsod vidim njene stopinje, njen mrzli dih čutim povsod. Z nekakim tesnim čustvom sem gledal tja po polju. Zazdelo se mi je nenadoma, da res stopa smrt ob nama, pripravljena, da zavihti koso. V duši mi je postalo težko in bolno. Da, vidim jo, čutim jo, okoli sebe, v tebi, vse posod. Treba se bo pripraviti. Nekaj tako velikega in skrivnostnega je zvenelo iz teh besed, da mi je bilo, kakor da bi moral dvigniti klobuk in glavo povesiti globoko pred skrivnostjo, ki hodi z nama po tihem polju in ki jo je jasno čutila njegova duša in jo je želela umevati, moja pa jo je šele slutila oddaleč, nejasno in z bojaznijo. Nekaj tednov pozneje smo ga pokopali. Tudi takih večerov pa, kakor je bil ta na polju, ko se poslavlja mlada duša od življenja in se izroča smrti, človek ne pozabi zlahka. Na potovanja po Ogorskem sem izgrešil nekoč v pusti pot. Dan se je nagnil in ob tihem večeru sem stopal sam samcat po neznani širni ravani. Vse naokoli je bilo mirno. Nad menoj je sanjalo nebo. Ni bilo oblačno,
a zrak je bil nasičen in zgoščen in zvezde so videle le nejasno, kakor bi potrepetavala trudna očesna visoko tam gori. Obkrožalo so jih svetli kolobarji, ki so bledeli tem bolj in se izgubljali, čim večji so bili. Tudi lunin ščip je bil ovit s paro. Liv je le slabo in hladno svetlobo naravan in na prirodo Božjo, ki je snivala tiho in pokojno, kakor v težki utrujenosti. Pusta je bila ta priroda in ta ravan. Nikjer hiše, nikjer drevesa, le tam na obzorju se je črnilo nekaj, kakor teman rob gorovja ali šume. In stopal sem sam po ti pusti, tuj in neznan. Poznal nisem ne steze, ne poti. Neprijetno in težko mi je bilo pri srcu. In čim dalje sem šel, tem večja groza in bol se mi je vsesavala v dušo. Dozdevalo se mi je, da je vsa ta krajina mrtva in prokleta, da stopam čez grobove, v temni noči se dvigajo vse naokoli gomile, pošastna znamenja stoje na njih, na križih, ampak znamenja zločinov in umorov in prekletstva. Ako se jim bližam, beže pred menoj, kakor Kain, in izginjajo v nedogled. In sredi tihe noči in sredi puste in ob nevidnih grobovih sem si priznal z boljo, da je moje življenje isto tako prazna in mrtvaška žalostna pustinja. Vse je mrtvo v tem življenju, vse vzore sem pokopal, vse velike ideje in veličastne naklepe sem položil v globok grob, podrl sem oltarje svoje duše, sveta znamenja sem zdrobil in večno luč sem ugasnil. In zdaj stopam v temni noči po mrtvi puščavi, ki trpeta nad njo obup in prokletstvo. Ne poznam ne cilja svojemu potovanju, ne steze, ki naj bi stopala po njej moja noga. Neizrečena bolest mi je legla na srce, kakor bi se bil spustil nanje otožni angel Azrael, da odpočije od neumornega, žalostnega dela. In ob tihem, mrtvaško mirnem večeru sem zastavil korak sredi puste ravani. In iz te globočine duše sem zaplakal bolno in vroče na izgubljenimi cilji, za izgrešenimi stezami k jasnim ciljem. Tudi takih tihih večerov človek ne zabi lahko. Zajedel sem mu globoko v spomin. In še en tih večer mi vstaja pred dušo. Tiha, mirna noč bo zunaj. V sobah bodo hoteli ljudje po prstih in šepetaje bodo govorili drug drugemu skrivnostne besede. Na pol pretrgane stavke. Na mizici ob postelji bo gorela sveča.
Mož z izmučenim, bledim obrazom, ležeč na postelji, bo upiral pogled, poln hrepenenja in nemira, v razpelo v koščenih rokah. Le to znamenje bo imelo zanj še pomen. Vse drugo okoli njega mu bo tuje, brezpomembno. Vse, tihi večeri zunaj v prirodi, božji ljudje, ki hodijo iz sobe v sobo v tesnem pričakovanju nečesa velikega.